Takole štartale so članice, robili na 100 metrov z ovirami, njihova prva disciplina, prvega dne Sedmeroboja. Tara Keber, znoviške krke v vodstvu in tudi prva v cilju, 14.05, neuradni rezultat za konec sezone na njeni top disciplini. Spodbudno, 14.05, torej neuradno. Okolo štartala so torej dekleta v teku na 200 metrov. Lara, Monika, Tara, Iris, Mateja in pa Maša na proga potejo z 3 do 8. Tako, Tara Heber je tista, ki je prva vstopila v ciljno ravnino. Tara Heber je torej tista, ki vodi v tej zadnji četrti disciplini prvega dne državnega prvenstva v zmogoboju za članice. 25.47 za približno 5 sekunde, nekaj malega manj je zbolj. Hočem zaštartati, tam začutim sunk vetra, je tako. Kaj? Skotla sem zaštartati, pa sem sunk vetra zubel hrba. Številko 50, Staša Kunovič, 56, Alina Hrvana, številko 61, proti cilju. Takole pravkar so štartale članice v teku na 800 metrov. Monika Poduga, številko 39, Iris Preganski, Tara Keber, številko 38, Maša Mati. Višinašica. Druga Mateja Tavčar. Tretja, številko 39, Iris Preganski. To so najboljša 30 leta. 2 minuti 35 sekundi 66 stopinke tekla, neuradno Monika Podlogar. Takole proti. Tretje mesto in bronasta kolajna Iris Preganski, atletsko društvo Kronos, 4037 točk. Drugo mesto in srebrna kolajna Monika Podlogar, atletsko društvo Mas Ljubljana, 4355 točk. In nova državna prvankinja v mnogoboju je pri članicah za koledansko leto 2021 postala Tara Keber, Krka, Novo mesto. 4735 točk. Dobitnicam kolajn iskreno čestitamo.